Zdravljeni, danes bomo skupaj pri glasbeni umetnosti, pa si za začetek poglejte naslednji odlomek. Mama, mama, čevelj sem jaz strgal. Nič ne de, boš vadil šuštarja, malo drete, kakšno klinco, pa bo ko krnal. Kam je mama poslala deklico? Tako je, k šuštarju. Kdo pa je to šuštar? Kdo danes popravlja čevlje? Čevljar. Šuštar je torej stara beseda za čevljarja. In danes se bomo naučili novo slovensko ljudsko pesem in ples z naslovom Šuštar polka. Pesem gre takole. Mleci, mleci, treta pa klinco za mej. Mleci, mleci, treta pa klinco za mej. Pesem Šuštar polka torej govori o delu čevljarjev. Dreta je močna usnjena nit, ki so jo čevljarji uporabljali za šivanje čevljev. Klinca pa je žebljiček, ki so ga uporabljali za zabijanje podplatov. Pa se bomo najprej naučili besedilo. Šli se bomo igrico odmev. Najprej bom besedilo povedala jaz, vi pa boste za menoj ponovili. Pa gremo. Vleci, vleci dreto. Ponovite. In vleci, vleci dreto. Pa klinco zabi. Ponovite. Pa klinco zabi. Pa gremo še vse skupaj. Najprej jaz, potem vi. Vleci, vleci dreto, pa klinco zabi. Pa še vi in vleci, vleci dreto, pa klinco zabi. No, pa se bomo naučili še ritem. Nekateri čevljčki tukaj so večji, drugi pa so manjši. To je zato, ker bomo pri večjih čevljčkih glas zadržali dlje časa, pri manjših pa manj časa. Pa vam bom to pokazala. Vleci, vleci dreto. No tako, sedaj pa bom ritmično izgovarjala besedilo najprej jaz, potem pa boste vi za menoj ponovili. Pa gremo. Vleci, vleci dreto. Pa vi. Vleci, vleci dreto. Pa klinco zabi. Pa vi? Pa klinco zabi. Zelo dobro. Pa gremo še vse skupaj. Vleci, vleci dreto. Pa klinco zabi. Pa vi? Vleci, vleci dreto. Pa klinco zabi. No, pa se bomo naučili še melodijo. Nekateri čevljčki tukaj so višje, drugi pa so nižje. To je zato, ker bomo pri čevljčkih, ki so višje, z glasom šli bolj visoko, pri čevljčkih, ki so nižje, pa bomo z glasom šli bolj nizko. Pa vam bom to pokazala. Vleci, vleci dreto. No tako, pa bomo tako kot prej naredili tako, da bom najprej zapela jaz, potem pa boste vi za mano ponovili. Pa gremo. Vleci, vleci dreto. Pa vi. Tri in vleci, vleci dreto. Pa klinco zabi. Pa vi. Pa in pa klinco zabi. Pa gremo še vse skupaj. Najprej zapojem jaz, potem pa nadaljujete vi. Vleci, vleci dreto, pa klinco zabi. Pa še vi. In vleci, vleci dreto, pa klinco zabi. Zelo dobro. Pa bomo še enkrat skupaj zapeli celo pesem. In gremo. Tri. In. Vleci, vleci, dreto, pa klinco zabi. Vleci, vleci, dreto, pa klinco zabi. Pozdrav.
Pozdravljeni učenci še iz moje strani. Spoznali ste pesem Šuštar polka. Obstaja pa tudi ples z enakim naslovom. Ali veste, kaj je to polka? Polka je hiter ljudski ples. Šuštar polka pa je ples, pri katerem se posnema delo čevljarja. Sedaj boste prisluhnili posnetku Šuštar polke. Pri tem bodite pozorni, iz koliko delov je sestavljena skladba. Tako, sedaj smo prisluhnili glasbenemu posnetku. Zanima me, iz koliko delov je sestavljena skladba. Tako je, iz dveh. Na ta posnetek bomo pa tudi zaplesali. Ker se polka vedno pleše v paru, lahko prosite nekoga doma, brata, sestro ali starše, če imate možnost, da vam pri tem pomagajo. Lahko pa ples zaplešete tudi sami. Sedaj pozorno opazujte, nato boste pa poskusili sami. Tako, ogledali ste si ples Šuštar polka. Sedaj je čas, da se ples naučimo po korakih. Kot vidite, pokleknemo na desno koleno. Na levo koleno položimo pest. Desno roko damo takole in se pretvarjamo, da šivamo. Sedaj lahko zraven tudi zapojemo. Vleci, vleci, dreto. Sedaj bomo tudi desno roko dali v pest in se bomo pretvarjali, da zabijamo žebelj. Takole. Zraven zapojemo. Pa klinco zabi. Sedaj lahko oba dela združimo. Vleci, vleci, dreto, pa klinco zabi. Tako, sedaj je pravi čas, da za pomoč zaprosite družinskega člana. Če pa ne želite, lahko tudi ta del plesa izvajate sami. Plesalka položi plesalcu roke na ramena. Plesalec položi svoje roke plesalki na boke. Nato plesalec stopi na levo nogo, plesalka pa na desno in dvakrat poskoči. Torej takole.
nato na drugo nogo in spet. Vrtimo se v krogu. Sedaj pa bomo zaplesali vse dele skupaj. Ko bomo šivali in zabijali, bomo peli pesem Šuštar polka. Ko bomo pa plesali polko, bomo peli melodijo pesmi Šuštar polka Lena zlok na. Vleci, vleci, dreto pa klinco zabi. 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 Na, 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 na. Tako, sedaj ste spoznali plesne gibe Šuštar polke. Sedaj pa je čas, da zaplešete tudi sami v posnetku. Hvala za vašo pozornost in ostanite zdravi.